Nič, bomo kar začeli, če se strinjate. Dober dan, oziroma pred poldnevom, vsaj pri meni še vedno velja dobro jutro. Lepo pozdravljeni na Zoom srečanju v okviru Dnevov enakosti na Filozofski fakulteti in na eni od osrednjih debat z osrednjim vprašanjem, zakaj institucionalni načrt za uresničevanje enakosti spolov, ter morda tudi pod vprašanjem, kaj lahko za enakost naredi institucija. Naj na hitro predstavim sodelujoče. Z nami je rektor Univerze v Ljubljani, profesor dr. Gregor Majdič, vodja delovne skupine za izdelavo načrta enakosti spolov na univerzi, profesorica doktorica Vesna Leskošek. I would like to warmly welcome also Dr. Maxime Forest. Is that the right pronunciation? Okay. Bienvenue, predavatelj in svetovalec za vprašanje enakosti spolov pri francoskem Ministrstvu za raziskave in visoko šolstvo ter tudi koordinator projekta EGERA. Z nami je tudi članica skupine, ki je pripravljala načrt enakosti v Mariboru, profesorica doktorica Smiljana Gartner z Univerze v Mariboru, ter profesor Roman Kuhar, doktor Roman Kuhar in profesorica doktorica Milica Antič-Gaber. Vsem lep pozdrav. Razen predstavitve doktorja Foresta bo debata in pogovor potekal v slovenščini in snemamo že, torej debata bo posneta, tako da bo potem tudi na ogled. Jaz sem Nataša Štefe, v zadnjem hipu sem zamenjala kolegico Tito Majer z Radia Slovenija, sem tako kot ona Val 202 in tudi nekdanja študentka te fakultete, tako da se z veseljem odzovem. Seveda je zelo dobrodošlo, da se vsaka debata razvija tudi navzven, tako da vsi, ki ste nas obiskali, ki ste zraven, bomo veseli, če se boste vključili s kakšnim konkretnim vprašanjem. Preden pa res začnemo, pa nas bo pozdravila tudi dekanja Filozofske fakultete, profesorica doktorica Mojca Šlamberger, ki jo zdaj kar vabim k besedi. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem današnjim govorcem in tudi vsem, ki nas poslušate. Un grand bonjour aussi à monsieur Maxime Forest qui est avec nous et qui hier a déjà conduit une table ronde sur l'égalité des sexes et qui va partager avec nous ses expériences. Kot dekanja Filozofske fakultete sem le še ena v vrsti mnogih, ki so že pred mano pomagali pripravljati teren za uresničevanje politike enakosti spolov in opozarjanje na enake možnosti in pravice, vključno z vključujočo obliko jezika. Žal tudi v širšem akademskem okolju, sploh pa v širšem družbenem okolju, mediji to niso izjema, še vedno pogosto naravnost ali med vrsticami slišimo stereotipe o ženskih vlogah, seksistične šale, zasmehovanja in njihovo preseganje bomo dosegli samo s spreminjanjem miselnosti. Dnevi enakosti spolov na Filozofski fakulteti, ki letos potekajo že drugo leto in bodo, upam, postali tradicionalni, za več kot mesec dni postavijo to vprašanje v osredje našega razmišljanja, kar pomeni aktiven prispevek k premikanju meja v družbi in glavah. Posebej pozdravljam udeležence okrogle mize, ki bodo danes debatirali o uresničevanju enakosti spolov, saj nam njihove pozicije odločevalcev dajejo zagotovilo, da se lahko v tem oziru tudi kaj resnično premakne. Univerza v Ljubljani je pred kratkim sprejela pravilnik o enakosti spolov, kar še posebej pozdravljam, upam pa, da ne bomo ostali samo pri tem, ampak da ga bomo vsi skupaj tudi aktivno uresničevali. Želim vam konstruktivno debato. Hvala, spoštovana dekanja Mojca Šlamberger-Brezar, za ta čudovit uvod in nagovor. Ja, seveda, enakost spolov je tudi eden izmed najpomembnejših ciljev velike večine strateških dokumentov, tako v domačem kot v mednarodnem visokošolskem raziskovalnem prostoru. In nenazadnje so načrti enakosti spolov z novo finančno shemo Evropske komisije za raziskovalne projekte Horizon Europe postali tudi predpogoj za prijavo in pridobivanje finančnih sredstev, kar je zagotovo pomemben motivator na tem področju.
Profesor dr. Gregor Majdič, 21. aprila lani ste bili izvoljeni za 45. rektorja Univerze v Ljubljani. Že v svojem programu za rektorja ste se zavzeli za enakost spolov oziroma, kot ste zapisali, za univerzo enakih možnosti. Za začetek morda vprašanje o tem, kateri so po vaši oceni tisti izzivi z področja zagotavljanja enakosti spolov, nediskriminacije na podlagi spola, ki so v slovenskem visokošolskem raziskovalnem prostoru še problematični oziroma ki jih je treba posebej prednostno obravnavati. Hvala lepa, lepo pozdrav vsem poslušalcem. Vsekakor zame osebno je to zelo pomembno vprašanje, zame to ni floskula in tudi zaradi tega sem to naslovil že v svojem programu. Zavedam se, da smo številne zahodne družbe kljub številnim deklaracijam o enakosti spolov še vedno precej neenake na številnih področjih in zaradi tega moramo biti aktivni tudi na Univerzi v Ljubljani na tem področju. Kot ste že omenili, je zdaj vstopa v pogoj za pridobivanje evropskih projektov tako imenovana deklaracija oziroma načrt enakosti spolov. Na univerzi smo se tega lotili z vso resnostjo s pomočjo kolegice Vesne Leskovšek, ki je tukaj z nami, in prorektorice Ksenije Vidmar Horvat, ki to izjemno dobro vodita. Pri čemer bi poudaril, da smo se odločili, da gremo tukaj ne zato, da zadostimo tem zahtevam Evropske komisije, ampak da resnično pripravimo nek načrt, ki bo, upamo, tudi deloval v praksi. V preteklih mesecih smo bili že deležni nekih kritik, kako smo počasni pri tem, zakaj tega ne naredimo, zato da bojo ljudje varni za projekte, in jim ves čas odgovarjamo, da zato, ker želimo narediti resnično dober dokument, ne samo zato, da bomo zadostili tem formalnim zahtevam, ampak da bomo lahko nekaj spremenili na tem. V okviru tega smo tudi pripravili pred kratkim anketo in rezultati ankete nekako kažejo, mislim, da to, kar je pogosto tudi v tujini, da je največji problem morda še vedno nepoznavanje področja, nerazumevanje področja, da številni menijo, da to je vse v redu, tukaj ni nobenih problemov, kljub temu, da vsi vemo, da so težave pri kariernih napredovanjih, pri zasedanju žensk na višjih položajih in vse to moramo nasloviti. Tako da tudi jaz vidim, tudi ko sem se pogovarjal o tej tematiki s kolegi na nekaterih univerzah v tujini, so tudi podali mnenje, da največ je treba tukaj delovati na izobraževanju, da pravilniki sami niso tako pomembni, ker ne prinesejo take razlike, da največ je potreba se pogovarjati, izobraževati ljudi, ves čas osveščati o tej tematiki in da tukaj se lahko največ naredi. Tako da po sprejetju tega načrta enakosti spolov, ki bo zdaj v kratkem, računam, sprejet na Univerzi v Ljubljani, bomo nadaljevali s temi aktivnostmi. V okviru tega lahko rečem, smo sprejeli tudi že pravilnik, ki se je začel že v prejšnjem mandatu, vendar smo ga potem precej predelali, o preprečevanju trpinčenja na delovnem mestu, o različnih neprimernih praksah. V okviru tega ustanavljamo tudi pisarno varuha študentskih pravic, imenuje se varuh študentskih pravic, vendar bo namenjen, da bi se tudi lahko zaposleni sem zatekli po nasvet, če bojo kakšne take težave imeli. Na fakultetah so se vzpostavil sistem zaupnih oseb, kamor se lahko študenti in zaposleni zatečejo po nasvet, če so priča kakšnim diskriminacijam. Mislim pa, da je tukaj zelo veliko področje, ki ga moramo nekako se lotiti, je pa tudi opolnomočenje žensk. Tudi sam sem videl, da ob prevzemu mandata, ko smo iskali kandidate za komisije senatne na Univerzi v Ljubljani, je prišlo približno 2/3, čeprav vemo, da zaposlitvena struktura je približno pol-pol, pri čemer več vodilnih mest še vedno zasedajo moški. Čeprav moram reči, v tem mandatu je pri dekanjah to že kar v redu številka, smo, mislim, da čez 1/3 dekan že vseh članic. Ampak, kar sem želel reči, pri komisijah, ki so, ko smo dobili predloge, je bilo 2/3 moških kandidatov in samo 1/3 ženskih. Potem smo skušali to nekoliko uravnotežiti, tako da smo blizu, nismo pa še na polovici pri članih komisij. In pa lahko povem tudi čisto osebna izkušnja, ki dejansko je to nekako anekdotično, vsi govorimo o tem, ampak sam sem osebno izkušnjo, da smo moški na splošno bolj afirmativni, ženske ste bolj previdne, in ko sem recimo govoril za kandidate za predsednike senatnih komisij, sem imel izkušnjo, da moški običajno takoj rečejo, ja, seveda ni problem, ženske ste pa, ja, ne vem, če sem primerna, zato moram še razmisliti, tako da tudi tukaj moramo nekako opolnomočiti ženske, da boste sprejemali te vodilne funkcije, ker včasih tudi zaradi vsega, kar se dogaja v družbi,
to mislim, da ni biološka zadeva, ampak je čisto družbena zadeva, ne, da ste manj pripravljeni sprejemati takšne vodilne funkcije in to moramo prebiti. Še eno področje, ki ga vidim kot zelo pomembno, je pa vpisovanje, spolna, da tako rečemo, segregacija, nenamerna na študijskih programih, kjer tudi vidimo, da je še zelo močno prisotna na inženirskih akademijah, recimo na fakulteti za strojništvo, fakulteti za elektrotehniko, pa tudi, kar je meni izjemno presenetljivo, fakulteti za računalništvo in informatiko, imamo tam približno 90% vpisanih fantov in 10% samo deklet, obratno je na pedagoških fakulteti, kjer je velika večina žensk in tukaj moramo te stereotipe nekako preseči. To moramo delati pa po mojem že zelo zgodaj, že v osnovnih šolah, da začnemo vzgajati otroke, da so vsi poklici primerni za vse, da ne obstoje moški in ženski poklici, da bomo resnično dosegli neko enakopravno družbo. Ja, seveda, ne, univerza ni v mehurčku in v vakuumu sredi družbe, ne, in vplivajo na njo tudi družbena struktura oziroma to, kar se dogaja v družbi. Mislim, da tudi to, kar ste omenjali, potrjujejo raziskave, no, da se ženske prijavljajo, če izpolnjujejo večino pogojev, ne, na službe, moški pa že če dva, ne, neka ta samozavest, morda povsem umetna, ampak vseeno. Zanima me, ravno ko ste govorili o teh razlikah, Univerza v Ljubljani je tudi heterogena institucija, več kot 20 fakultet, 3 umetniške akademije. Gre za različne članice, kako pravzaprav vse prepričati zavzeto, da pristopijo k uresničevanju načrta za enakost spolov? Kot sem že rekel, mislim, da predvsem z dialogom, z pogovarjanjem, z vključevanjem vseh tako vodilnih kot zaposlenih na posameznih članicah v te pogovore, v dialoge. Jaz mislim, da je to edina pot, da kot družba presežemo to. In kar se mi zdi pomembno, morda tukaj je pa, da tudi iz te ankete je izhajalo, kot sem že omenil, eno je to, da so te stvari urejene, da niso problematične, drugo pa, da je to stvar, da ni stvar univerze, da morajo to drugi izvajati, sam se s tem ne strinjam. Jaz mislim, da univerza mora biti nekako vodilna v družbi, mora biti tisti svetilnik v družbi, ki usmerja celotno družbo. Nenazadnje takšna je bila vloga univerz ves čas v zadnjih stoletjih v Evropi in mislim, da tudi na področju enakosti ali enakopravnosti spolov mora biti enako in moramo biti tisti, ki imamo najbolj to urejeno in bomo na ta način zgled družbi. Tako da to bomo pa dosegli skozi skozi razna pravila, ki jih postavljamo, predvsem pa, kot rečeno, z izobraževanjem, z pogovarjanjem, z dialogom o tem problemu. Se opravičujem, sem tu. Bi morda še vseeno zato, da si bomo bolje predstavljali vašo sliko, vaš pogled na to področje. Kakšno je bilo pravzaprav zatečeno stanje in kako vi ocenjujete, kakšna je situacija na univerzi glede enakosti spolov? Kakšne so bile tudi minule strategije? Ja, zdaj prav strategije mislim, da do sedaj nismo imeli neke enotne na nivoju celotne univerze. Ne, mogoče me tukaj lahko kolegica Leskovšek popravi, ampak mislim, da ni bilo neke skupne strategije. Tako da mislim, da je bilo nasplošno, bi rekel tako, da je mišljenje, da se to je, tako kot se je skazalo tudi v anketah, kot sem že rekel, da se tukaj na univerzi nimamo s tem problema, da se je urejeno, saj ženske imajo vse pravice in da se nam s tem ni treba ukvarjati. Žal mislim, da je bilo nekako tako mišljenje, ki ga pa sam ne delim in mislim, da lahko vidimo na številnih področjih, da je še vedno so težave, da ženske težje napredujete v določenih poklicih, nenazadnje. Te ženske še vedno tiste, ki upravljate več domačih opravil, ste bolj obremenjene za skrbjo za otroko, ker lahko potem prekine karierni razvoj, tako da je cel kup teh vprašanj, ki bi jih mogli še naslavljati. Prav konkretno tudi na univerzi, ne? Mislim, ne samo v družbi, ampak prav konkretno bi rekli, da na univerzi ženske težje zasedajo, ne vem, redna profesorska mesta, težje napredujejo. Ja, se strinjam, sem rekel, da je tudi na univerzi prisotna ta. Ja. Prav, bom rekla hvala za zdaj in povabila k besedi Maksima Foresta. Hello. Since you have to leave early, I understood before, your research interests include the making and implementation of gender equality policies and strategies on the EU level, national, subnational, and also organization level in different education institutions. Maybe you can represent to us how did the European Commission, the European level is tackling this issue?
Yes, thank you. Thank you first for the invitation to this important event, and I'm happy that a project like Green Role, in which the University of Ljubljana has been involved, offer you the opportunity to trigger this type of conversations, and not only the context of having to implement a gender equality plan under Horizon Europe. I will, if you're okay, share a presentation with you, a pretty short one. I hope you can see it properly. So I will indeed focus on what it means, this new eligibility criterion for Horizon Europe, to have a gender equality plan in place, and question a little bit whether this is a new era opening for higher education and research organization across Europe. Before I get to Natasha's question, which is how the European Union is tackling those issues, I would like to link up with what has just been said about the University of Ljubljana in response to the questionnaire that you disseminated within your organization. The first reason why we have to implement gender equality plan is not that we are bound to do it by this new eligibility criterion to get EU money for research. The first reason why we have to implement such plans or strategies is because we have problems in our organization, as it was just mentioned. And those problems obviously do not only concern the University of Ljubljana. They are EU-wide problem, including horizontal segregation that has been mentioned, the fact that men and women do not split evenly across research areas from the study level throughout academic and research career, and that there are different situations in engineering and technology, in social sciences and humanities, as we do know. That's the first issue. Actually, that will not be such a big issue if it would not be connected to another form of segregation, which is vertical, which is linked to accessing higher ranked position to pursue a satisfactory career path in the academia and research, but which is also linked to achieving leadership position at the top of universities, faculties, research unit, and so on. And in the European Union right now, there are over 77% of research organization and over 80% of universities which are led by men. So this vertical segregation issue has very basic consequences in terms of sharing of power, but more importantly, in terms of sharing also of resources, access to money, national funding, access to facilities and technical equipment as well, access to opportunities for research dissemination. Another big issue that justifies that we act upon gender inequalities and biases is that our research in many fields, including in sometime in social sciences and humanities, is largely gender blind. We do not pay much attention to the fact that our communities, our societies are quite inevitably primarily made up of men and women. There are other genders, but we are largely divided by genders, and that has not a little impact on our lives in terms of relation to care duties, in terms of relation to education, in terms of how we build our emotion, our cognitive abilities, our experiences of life, but also in terms of which opportunities we do have. And we know how much unequal it is from this perspective. And this reality that we all know and that surround us every single day in our personal and public lives account for only 1.8% of the research carried out in the European Union, which include the sex and or gender dimension. So there is a huge knowledge gap due to this gender blindness that we have also somehow to fix. So this is the primary reason why over years the European Commission has been building a policy which is not new, which is over 20 years old. You know, this policy started at the end of the 1990s, first with the European Commission communication on women in science. So it was not so much about gender, but about women only. And the idea was that women had a problem. Women were not applying enough to higher rank position.
They were not negotiating enough their salaries. They were not applying enough to be principal investigators in collaborative research project. They were not applying for decision-making level. So they had to be fixed somehow, to be coached, mentored, supported and trained. After about a decade of such policies, the European Commission realized that it was not functioning. It was not functioning because it's not women who have a problem. It's our organization which have a problem. And this is the organization that need to be fixed in order for our career patterns to be adapted to real life of people. And people do have care duties. They occasionally do have children. They occasionally are sick or have longer leaves and so on, or do take care of dependent elderly relatives. This is life, and we have to adapt to life, which is not the case yet. We have to increase gender balance in decision making, but we have also to fix this gender blindness problem in research itself, so that the research that we carry out reflects society and deal with the reality of societies and with the broader challenges that we are facing, from climate change to conflict, including armed conflict. So building up this experience, and also the experience of over a decade of relatively limited impact on reality of the EU policies to gender research, the European Commission decided to move to a new paradigm. And this new paradigm is Horizon Europe. Under Horizon Europe, as you know, gender equality plan adoption is indeed an eligibility criterion, but that's not the only criterion introduced. Other criteria include the fact that integrating the gender dimension in the research content, unless the EU codes are flagged to tell you the opposite, to tell you that, well, this project is about electric batteries for electric cars, and it's focusing only on retaining the power inside the batteries, so the sex or gender dimension are not much relevant there, which does not prevent you from addressing the participation of women in the research team, by the way. But unless you are told not to address the gender dimension in content of the research, the default setting now is that you have to do it. And this requires new competencies, new skills to be built in each institution, better connection to be made between those who work about gender, like some of our participants today, and those who don't, in order to exchange knowledge, because definitely you have knowledge available to address this challenge. And last but not least, the gender balance in the teams that deliver the research project. That is not only just counting men and women in the team, but also looking at their responsibilities, what they actually do, how they contribute, and how they benefit from their contribution to the project will be relevant and will be a ranking criterion. Equally good project, but one that strives towards better gender balance, not necessarily parity. For instance, if it's in computer science, that's quite difficult to achieve, but striving toward gender balance will be ranked first. So that's not a small change. And when it comes to the mandatory gender equality plan requirement, as you know, but I would insist very much on that, it has to respect a number of requirements. And I'm sure that yours, the one you will adopt soon, will. A public document. And public, it means not on the intranet. It means widely available to the community, so that people, staff, researchers, students can rely upon it to activate their right to be treated fairly. Dedicated resources, and that's a key point. It's not there is no policy that you can deliver efficiently without resources. It would not come to the idea of anyone to run a digital transformation in your organization without a little bit of resources, both financial and technical, on the table, right? You would not do it. Well, gender equality, it's the same. You cannot actually deliver the policy without providing some resources, that is time, knowledge, and expertise, and a bit of additional financial effort in terms of human resources, so that you can deliver the promised result. And this is a good investment. It's a good investment
to be a better performing organization, also research-wise, and it's a good investment for the good functioning of your community, its attractiveness, and also its capacity to comply with what it pledges and what it commits to, which is also a matter of accountability. Data collection and monitoring, you need not only to provide questionnaires and disseminate them in an ad hoc way, you need a proper system to gather data about gender issues so that you can monitor your effort, monitor what you achieve, what you don't, and provide information about it, and training and capacity building for staff, for researchers, for students, for decision makers, because it's a new era coming. And therefore, we need to align a little bit our understanding of what it means, but we need also to benefit from the expertise, knowledge, and experience of everyone, not only transferring knowledge, but receiving knowledge, so that people understand better together what it is all about. And last but not least, you need to cover a number of issues. Those issues include things that have been mentioned already, like work-life balance, organizational culture, the fact to have an inclusive culture, and the gender-sensitive work culture, gender balance in leadership and decision-making to the greatest possible extent, gender equality in recruitment and career progression, so that it's about merit. And merit, it's not reproducing privileges. If you reproduce privileges that pre-exist, you are actually not supporting meritocracy, but very much the opposite. So meritocracy requires to check what is the departure position of people, so that you can ensure that it is their true merit that are acknowledged and not their privileges. For instance, due to gender, integrating the gender dimension in research and teaching content, because this is a core business of your universities. You're delivering knowledge through teaching, you're building knowledge through research. So if you do not touch upon your core business, all of this is a little bit in the air. It's a little bit of social justice, which is fine, but it does not affect the way you conceive your own work, and people in your organization conceive their own work. And measures against gender-based violence and including sexual harassment. And I know that you made significant progress at the University of Ljubljana recently on those topics. Sometimes we're a little bit pressed by reality as well, by cases emerging that shows that maybe we are not a great workplace, or not as much a great workplace we thought we were. We are a human community. And in any human community, where there is no prevention, where there is no hotline, when there is not a proper policy to tackle those issues, those problems arise because of gender relation and because of power relation as well. So it's never a mistake nor a shame to address them. It's a shame not to address it. So there is a strong encouragement to do it. And I know that you have taken that path, and I congratulate you for that. And to finish, you are not alone. Not alone, because now hundreds of universities in Europe are struggling with establishing their gender equality plan, and you have the chance that you had one established at the Faculty of Art and Philosophy through the Gehring Role project, which was kind of a trial, and you can elaborate upon that. You are not alone either, because the European Commission provides support and is especially sensitive to the fact that these new criteria do not disadvantage the so-called widening countries, most of which located in Central and Eastern Europe, which were benefiting a little bit less of the EU money for research. So that should be not something that decrease your competitiveness as universities, but increase it, on the contrary, and for which a number of tools and support facilities are being designed and updated. For instance, like the Gender Equality in Academia and Research online tool, fully updated by the end of this month, with a number of experiences coming from Central Europe institution, also fitting your particular context and needs, and with a number of good practices from a number of projects, including Gehring Roles, in which you have been involved for a few years, included to support action. So I really encourage you to get back to this and to learn further in order to support your great effort. Thank you very much for your attention. Thank you, Dr. Forrest, for your encouraging speech. Maybe just a short sub-question.
What about monitoring? You mentioned it, but maybe if you could widen this area, how important it is? Is it maybe crucial that some strategies don't just stay on paper, but are implemented? Absolutely, monitoring and evaluation is key, and not only the one that the European Commission can deliver itself. Obviously, you can't expect the European Commission to check every single gender equality plan in all universities in Europe. They will do some random check, and I can already tell you that they will have a closer look to those institutions which receive EU money in order to implement gender equality plans first, which has been the case at Ljubljana University. So you can expect to have a slightly closer look up to you for good reasons as well. You had some resources, so you should be showing the way, and I'm sure you will. But it's also important to have internal monitoring and evaluation instruments like data collection, permanent data collection, like regular monitoring exercise so that you can check what is working well, what is working less well, and you can adapt to your own needs. And this is linked to the question of having a gender equality office or person, at least in place to deal with those issues. So yes, definitely it's important. Of course, thank you for now. Thank you for your time and your presentation. We will continue in Slovene. Preden nadaljujemo z konkretnejšo predstavitvijo načrtov enakosti tako v Ljubljani kot v Mariboru, pa morda, kar se direktno naveže, profesor dr. Gregor Majdič, slišali smo, kako pomembno je tudi nenazadnje vložiti finančna sredstva, ki izvajajo te strategije, in kako pomembno je tudi zagotoviti kadrovsko ljudi, pravzaprav, ki se ukvarjajo s tem. Ste bili pozorni v Ljubljani tudi na ta vidik? Ja, kadrovsko seveda po svojih možnostih zagotavljamo, kot sem rekel. Same priprave strategije vodi delovna skupina, ki jo vodi kolegica Leskošek, ki je z nami. Ustanavljamo pisarno varuha človekovih pravic, ki bo zaposlena s konkretnimi ljudmi, in imamo inštrument zaupnih oseb. Tako da ja, kadrovsko smo seveda pristopili k temu. Financ pa tako ali tako nikoli ni dovolj, ne? Tako, s financami pa je problem. Smo žal še vedno država, ki vlaga najmanj v znanost in razvoj v celotni Evropski uniji, tako da tukaj so pa zagotovo še velike možnosti za napredek. To pa. Profesorica doktorica Vesna Leskošek, dober dan tudi vam. Pa pojdimo zdaj na konkreten načrt enakosti spolov na Univerzi v Ljubljani. Nam morda lahko vi orišete, kako ste se lotili pravzaprav priprave tega načrta, bistvene elemente, morda kakšno ozadje, tudi statistike. Tako žgečljivo zgodbo, če obstaja. Ne. Z načrtom enakosti spolov na Univerzi v Ljubljani smo v bistvu začeli oktobra lansko leto. Proces se je sicer začel že nekoliko prej. Jaz moram reči, da smo vlagali zelo veliko naporov, da bi se začel zelo že pred tem, pa nismo bili preveč uspešni. Namreč kar nekaj časa je trajalo na to, da smo že prejšnje vodstvo univerze opozarjali na to, da je potrebno narediti načrt, ne samo zato, da bi zadostili tem formalnim pogojem za pridobitev raziskovalnih sredstev, ampak da je to lahko priložnost za to, da se Ljubljana v tem smislu, Ljubljanska univerza v tem smislu premakne, pa nismo bili najbolj uspešni, tako da je potem to novo vodstvo univerze zares zagrabilo že septembra, še preden je nastopilo mandat, in potem smo, tako da smo bili imenovani v septembru, skupina je bila potrjena septembra, potem smo pa 1. oktobra začeli delovati in takrat smo začeli delovati s polno paro. Namreč bližal se je čas, ko so ljudje zares začeli potrebovati ta dokument, zato da sploh lahko sodelujejo v projektih, tako da je bilo po eni strani je tukaj velika volja in podpora, za kar se tudi rektorju zahvaljujem. Velika podpora delu naše skupine, ki se je pokazala recimo tudi v sprejemu pravilnika proti nasilju, nadlegovanju in trpinčenju.
Po drugi strani pa ne moramo zanikati to, da nismo pod pritiskom, ne? Zato ker zares ljudje rabijo ta pogoj za raziskovalna sredstva in glede na to, da smo v Sloveniji skromni za temi sredstvi, je vsaka izguba seveda velika izguba, ne? Tako da ne moramo čisto reči, da nismo pod nobenim časovnim pritiskom, ampak bomo delo opravili do konca kakovostno z vsemi potrebnimi deli tega NES-a. Zdaj, prva stvar, ki se nam pojavlja, da ne bom predolga, prva stvar, ki je bilo eno tako veliko vprašanje in ga je tudi omenil predhodni govornik, je zbiranje podatkov, ne. Že tukaj pri podatkih na Univerzi v Ljubljani se vidi, da je spol nekaj, kar je spregledano področje bilo zelo dolg časa, namreč podatki niso disagregirani po spolu, sicer je obstajalo potem eno poročilo službe za kakovost, ki se je zelo potrudila pridobiti te podatke, ampak podatki niso povsem korektni, niso povsem točni, ne. Tako da je to zagotovo eno od zelo pomembnih nalog v bodočnosti, dosledno zbiranje podatkov, ki povejo, ki so potem podlaga za načrtovanje. Drugo področje tako razen podatkov je bilo tudi dokaj neurejeno področje, ki ga je potrebno tudi še nasloviti, in sicer lahko dostopni podatki, ne, tisti, ki bi lahko bili, recimo sestava komisij, sestava senatov, članstvo študentk in študentov v komisijah in tako naprej, bi morala biti transparentna, objavljena na spletnih straneh in tako. In tukaj, ko smo delali analize spletnih strani, smo videli, da imajo nekatere fakultete to zares vzorno, odlično, zelo dobro narejeno, tudi v spolno vključujočem jeziku uporabljajo recimo ženski in moški spol za se pravi, tako kot želijo, nazivi so pisani v spolu, s katerim se osebe identificirajo in tako naprej. Potem imamo pa popolnoma nasprotne prakse, tudi recimo netransparentne spletne strani, zelo težko je najti kakršnekoli podatke in tudi spol je izključno pisano, je vse v moškem spolu in tako naprej. Tako da to je tudi drugo področje. Tako da smo se potem lotili tako, da smo izvedli 3 ankete. Ena anketa je bila anketa z vodstvi, kjer je bil kar šibek odziv, od 26 članic se jih je odzvalo 14, nekatere z zelo skromnimi odgovori, ampak vendarle. Potem smo naredili ankete z zaposlenimi, kjer je bil odziv zelo dober. Tam nekaj manj kot 2000 ljudi je izpolnilo anketni vprašalnik, in tretji je bil anketni vprašalnik za študentke in študente, kjer se je pokazalo tudi, da odziv sicer ni bil prevelik, ampak vseeno smo dobili tudi tam nekaj pod 2000 odgovorov, kar je bilo zelo relevantno potem tudi za kakršnokoli sklepanje na podlagi teh anket. No, in zdaj smo v fazi, ko zaključujemo načrt, zelo intenzivno delamo v tem mesecu, na tem moram reči, da večino dni, cele vikende si zdaj dopisujemo, ljudje delajo zares nekaj ur na dan na načrtu, analiziramo podatke, gledamo ankete, prosimo na primer službo za kakovost, ki se res odlično tudi odziva za križanje podatkov, dodatne podatke in tako naprej. In jaz upam, da bomo zares konec meseca naredili dokument, ki bo uporaben za javno razpravo, in da tudi bo čas za neko javno razpravo, v kateri bodo ljudje se lahko potem s tem tudi identificirali. Zelo pomembna področja, ki so se nam zdela pomembna za nasloviti v našem načrtu, je v prvi vrsti usklajevanje zasebnega in delovnega življenja. Tukaj se kaže kar nekaj težav.
za ljudi, sploh za recimo ljudi, ki sprejemajo več skrbstvenih obveznosti, ne samo za otroke. Izkazalo se je, da je kar nekaj ljudi, ki sprejema skrbstvene obveznosti za svoje starše, recimo, ne, za invalidne otroke, za invalidne osebe v sorodstvu in tako naprej. Potem je eno od področij tudi medpresečnost, ki ga je treba nasloviti, torej to, da imajo ljudje različne deprivilegirane statuse. Tu ni pomemben samo spol, ampak je pomembna recimo tudi etničnost, se je izkazalo, spolna usmerjenost, spolna identiteta in ostale identitete. Tudi starost recimo se je izkazala za kategorijo, kjer se pokažejo neke težave, pa tudi mladost navsezadnje, ne, mladi ljudje imajo težave pri napredovanju. Potem je recimo eno od področij karierno napredovanje, kjer se kažejo tudi neke ovire zaradi pogojev za to napredovanje, neke ovire pri tem, da dosežejo pogoje, predvsem ženske, predvsem recimo ženske, ki imajo veliko skrbstvenih obveznosti, pa tudi nekateri mladi ljudje, ne. Mi imamo na univerzi še vedno nekatere prakse, ki bi že zdavnaj morali opustiti, recimo to, da se prvo avtorstvo včasih ne prevzema oseba, ki napiše večino članka, ne, ali pa recimo, da nekdo napiše večino raziskovalnega projekta, pa ni nosilec raziskovalnega projekta in tako naprej. To so sicer takšne prakse, ki niso bile poročane v velikem odstotku, ampak še vedno so prisotne. Mi pa vemo, da mladi ljudje rabijo reference za to, da napredujejo, ne, in s tem, ko ima referenca nekdo drug, mladim preprečujemo ta vzpon po lestvici navzgor, ne. Tako da zagotovo tudi za mlade ljudi obstajajo neki stekleni stropovi, bi rekla, ne. No, in potem je še to vprašanje trpinčenja, nasilja in tako naprej, ki ga je univerza že šlo dobro naslovila. Mi imamo odličen pravilnik, ne. Treba je pa zdaj se pogovarjati o izobraževalnih usposabljanjih, to je rektor tudi zelo dobro omenil, se mi zdi, da je to področje izobraževanja zares pomembno, to je, s tem se tudi ravno v načrtu enakosti spolov kolegica Antič Gaber malo ukvarja, malo bolj na to gleda, tako da je to zares eno pomembno področje. No, in potem se mi zdi, da je še eno področje je, in to je zaposlovanje, ne, poleg napredovanja tudi način zaposlovanja. Tako da to so neka groba področja, še več imamo podpodročij in tako, ki smo jih naslovili. Na začetku, samo to bi še rekla za konec, na začetku smo mislili, da bomo naredili tak kratek, jasen dokument z ne preveč besedami, ampak zdaj vidim, da nam ta dokument raste in raste, kar je predvsem posledica tega, da predtem na ravni univerze o tem ni bilo veliko govora, ne. In zdaj je po eni strani tak občutek, da je potrebno v ta dokument, da je ta dokument tudi izobraževalen, ni samo nek okvir delovanja, ampak z njim samim že tudi izobražujemo in informiramo. Zato je treba veliko pojasniti tudi terminologije. Bi pa rada čisto na koncu opozorila še eno stvar, ne smemo pasti, tega se skozi bojim, ne smemo pasti v past, da bi pa zdaj s tem dokumentom želeli urediti vsa področja, ki so pomembna. Namreč ne smemo si zastaviti preveč ciljev, ki bi bili neuresničljivi, pri ciljih moramo biti realni, tako tudi pri ukrepih moramo biti realni, zato moramo pustiti del tega našega ambicioznega načrta ali pa del nekih problemov, ki jih zaznavamo tudi za naslednje obdobje. Namreč ta dokument zdaj ustvarjamo do leta 1927, zato ker se takrat izteče tudi strategija, mislim, da univerze, tako da bi zdaj uskladili trajanje strategije in ta dokument. In pustili seveda tudi za neke druge generacije, za bodoče zastavljanje tudi še velikih ambicioznih ciljev. Ja, profesorica Lesko, še kaj? Mogoče lahko samo še nekaj, ne. Prej je rektor omenil tudi to, da smo pri dekanjah kar v redu, odstotek je malo večji celo od tretjine, je, mislim, da 38,8% je zdaj dekan, ostalo so pa dekani.
Zanimivo, res veliko stvari ste omenili, ampak morda pa bi, ko ste omenjali, kako pomembno je tudi, glede na to, kako je bilo to zanemarjeno področje do zdaj, kako pomembni so tudi neki majhni koraki. Bi mi morda lahko za neko ris, kaj bo s tem načrtom leta 2027, kaj bi po vaše lahko bila drugačna univerza takrat? Ja, jaz mislim, da mora univerza predvsem sprejeti neko vednost, ki je, bi rekla, na nekih uglednih zahodnih univerzah ali pa recimo v teh zahodnih državah že prisvojena. In sicer to, da mora imeti znanost in univerza koristi od vseh ljudi, ki v njej participirajo. In da univerza ne more imeti koristi od vseh ljudi, če ne razvija vseh talentov. Talente pa lahko razvija takrat, kadar je to odprt prostor, ki ceni vsakega posebej, vsako študentko in študenta in vse zaposlene, ne glede na njihove statuse, izvore in tako naprej. Zato se mi zdi, da te univerze, tudi zahodne univerze, tako zelo visoko vrednotijo enakost in raznolikost. Če greste pogledat, boste videli, da so to osnovna načela zahodnih univerz. Torej, mi nismo z njimi primerljivi, dokler tega zares ne prisvojimo. V tem smislu se mi zdi, da je zares treba, če to dosežemo, če bomo v naslednjem obdobju dosegli to vednost, da je potrebno izkoristiti talente vsakega, brez predsodkov, stereotipov, vnaprejšnjih izključevanj, brez nekih nepotrebnih hierarhij, dominacij, nekih starih zaslug in tako naprej, potem smo zares opravili veliko. Lep načrt. Ja, pa poglejmo zdaj Univerzo v Mariboru, profesorica doktorica Smiljana Gartner. Kako ste morda vi pristopili k izdelavi tega načrta? Vi mu rečete akcijski načrt, se mi zdi, da malce več dinamike vnese ta akcija. Pa nam predstavite še vaše ozadje. Ja, morda najprej, zakaj smo se ga lotili, je nekaj že bilo povedano. Torej, šlo je za pričakovanja nekaterih institucij Evropske unije, torej ne več zgolj za pričakovanja, da se promovira enakost spolov ali da se vključuje, temveč je postala to zahteva. Ali pa reče eden med vstopnih pogojev za prijavo na razpise Obzorje Evropa. In to je bila ta zunanja motivacija. Ko se je oblikovala delovna skupina, ko smo začeli razpravljati, pridobivati podatke, zbirati podatke, razmišljati o tem, ko se je izpostavilo, da so nekatere stvari, ki so morda meni samoumevne, drugim niso, ali da jaz sama nisem videla nekaterih problemov, smo ugotovili, da je lahko v bistvu ta akcijski načrt nekaj več kot zgolj še en dokument, rečemo temu, v zbirokratizirani družbi. In tako je prišlo pri nas tudi do notranje motivacije, da je pa morda z nekim določenim načinom oblikovanja tega akcijskega načrta mogoče narediti nekaj pozitivnega za posameznice, posameznike, za institucijo, morda tudi družbo v celoti. In tako je tudi ta pristop je vplival tudi, kako smo pričeli reševati. Morda še en element, ki je prišel ravno v času, ko smo mi oblikovali ta akcijski načrt, namreč sprejet je bil junija 2021, izkazalo se je, da ta pandemija koronavirusne bolezni je odprla nekaj novih izzivov ali pa problemov na tem področju in hkrati, kar je bilo za nas zelo zanimivo, morda za nas, ki smo opozarjali na nekatere probleme, so se v tem času našle tudi rešitve. In to je bil za nas v bistvu dober znak, da so problemi, ki jih bomo izpostavili, cilji in ukrepi lahko dosegljivi in izvedljivi. Preprosto skupina je delala, ker smo želeli imeti konkretne neke zapise, torej nismo želeli pri pomoči temu slabšajočemu se položaju.
Na področju enakih možnosti smo mi zapisali konkretne probleme, seznam ukrepov, plan, torej načrt, kaj bomo naredili, in tudi časovni okvir izpeljav. Zraven tega pa še odgovorne osebe, ki bi naj to pripravile. Res je, da je to prvi nivo, torej ko mi rečemo, kaj bi naj storili, kdo je odgovoren za to, je ta prvi tehnični nivo. Gotovo pa je cilj vsem nam, ki smo dobili to notranjo motivacijo, da se akcijski načrt uresničuje, da pridemo do nivoja, kjer posamezniki ponotranjijo nekatere elemente, ki smo jih zapisali, ali pa nekatere rešitve, ki smo jih zapisali. Zdaj, zraven teh gradnikov, ki smo jih prejeli kot priporočila, prej je bilo že povedano nekaj o tem, od zaposlovanja do usklajevanja poklicnega in zasebnega življenja, smo imeli kar nekaj razprav glede uravnotežene zastopanosti spolov na vodilnih in odločevalskih položajih, kjer je prišlo do razprav, ali vzpostaviti kvote ali ne, torej kaj bo učinkovito, na kratek rok učinkovito, torej ne v naslednjih 30 letih, ampak znotraj 5 let. In vzpostavili smo zraven teh gradnikov, ki so bili priporočeni, še nekaj, kar se morda angleško govoreče države ne zavedajo, torej vpeljava spolno vključujoče rabe jezika, za katerega smo mislili, da torej ne gre samo za neko simbolno raven, nekateri to razumejo kot simbolna raven, mi pa mislimo, da se ta torej vpeljava spolno vključujoče rabe jezika začne kazati tudi na tej življenjski ravni in pa tudi pri samozavedanju, samoodločanju. Prej ste omenili, kdo se prijavlja, kaj razmišlja moški, kaj razmišlja ženska, ko se prijavlja na nekatere projekte ali pa na nekatere funkcije. In če bo čas, lahko pokažem ravno, kako pomembno je ta samoidentifikacija ali pa samoprepoznava, če imaš možnost oziroma če je predstavljena vpeljava spolno vključujoče rabe jezika. Morda še to, nekako smo se izognili zapisu Evropske komisije. Evropska komisija je objavila strategijo za enakost spolov, pri čemer se še vedno vključuje tale binarna spolna opredelitev. Poskušali smo se izogniti, oziroma smo se odrekli binarni spolni opredelitvi, tako da mi govorimo o spolih, in pa prav tako smo izpostavljali ta diskriminatorna ravnanja, ki ga doživljajo LGBTIQI osebe, oziroma plus osebe. Toliko. Morda samo eno podvprašanje, ker je profesorica Leskošek omenjala, kako težko je pravzaprav pridobiti prave podatke, imeti statistiko, na podlagi katere se potem pravzaprav sestavi načrt, ki se bo izvajal. Kako ste bili s statistiko, s podatki v Mariboru? Morda tudi kakšna je? Mi smo podatke pridobili, res je pa vedno odvisno od tem, katere podatke želiš pridobiti. Mi smo se lotili teh podatkov na čisto osnovnem nivoju, torej da smo pogledali število dekanov, rektorjev, spolna zastopanost v upravnem odboru, nekaj, kar bi nam predvsem na vodilnih delovnih mestih lahko pomagalo potem razreševati dilemo ali pa problem, če sploh je problema. Torej, najprej smo pridobili te podatke, da smo lahko začeli razmišljati o možnih ukrepih. Zdaj, ti podatki so objavljeni, torej ni jih težko pridobiti. Zdaj, če bi pa morda iskali katere službe nimajo porazdelitev, torej nimajo izrečene spolne identitete zaposlenega, vpisanega in tako naprej, bi morda imeli več težav. Zdaj jih nismo imeli. Samo še na kratko, kako pa zagotavljate, da načrt ni samo na papirju, to spremljanje,
pravzaprav kako spremljate uresničevanje načrta? Torej, pri vsakem ukrepu je zapisano, kdo je odgovoren. Zdaj, ker nekateri ukrepi so letni, torej pričakujemo že, da bo v letošnjem letu že rešitev kakšnega problema ali pa bo že napredek pri izzivu, ki smo ga videli. Tako da bomo letno poročilo mora Komisija za človeške vire podati senatu, torej mora pridobiti podatke in potem senatu predstaviti, kaj je bilo storjenega pri ukrepih, ki so imeli datum 2022. Dobro, hvala za enkrat, oziroma morda je tole tudi dobra priložnost, da povabim vse, ki nas spremljate, tudi k kakšnemu konkretnemu komentarju ali pa vprašanju. Ne vem, ali tukaj obstajajo tiste roke, pravzaprav lahko se kar oglasite, pa bomo že nekako se uskladili. Sicer pa, doktorica Milica Antič Gaber, tudi vi ste bili v skupini, ki je pripravljala načrt na Filozofski fakulteti. Katera področja bi morda vi izpostavili kot ključna, kako ste vi recimo pristopili k temu? Dan, hvala lepa. Mogoče bi na začetku povedala nekaj o kontekstu, v katerem smo pravzaprav mi začeli delati na načrtu enakosti spolov. In tukaj je seveda potrebno omeniti naš mednarodni projekt Gearing Roles, ki ga je omenjal že kolega Maksim, v katerega smo bili kot fakulteta Ljubljanske univerze vključeni. Ta projekt se je začel januarja 2019 in se letos zaključuje, in to je zelo pomembno, da smo ta projekt imeli, ker nas je pravzaprav projekt vodil, oziroma mi smo v okviru tega projekta imeli kar precej pomemben delovni paket za uresničiti, in to je pravzaprav ta začetni popis stanja. In tukaj smo se pravzaprav najbolj lovili. Si predstavljate, januar 2019 je bili smo prva fakulteta, ki se je s tem sploh ukvarjala. Začeti zbirati podatke je bilo zelo pravzaprav naporno početje, ker smo sproti ugotavljali, kako pravzaprav nimamo zbranih podatkovnih baz. Imamo sicer nekatere podatke, ki jih nekatere službe zbirajo, ampak to so podatke, ki jih zbira vsaka služba po svoje, nimajo enake metodologije, niso združeni, ponekod ni podatka o spolu in tako naprej. Tako da smo tukaj opravili veliko enega pripravljalnega dela za naprej, poskušali nekaj predlogov dati tudi za ta naš nov informacijski sistem APIS, ki se je pripravljal. Ne ravno najbolj uspešno, upamo, da se bo tukaj še kaj dalo popraviti. To je en pomemben dejavnik, ki je vplival na naše delo. Drug pomemben dejavnik podpore, seveda, je bila podpora vodstva Filozofske fakultete. To se je zdaj pokazalo tudi na ravni univerze, torej brez podpore vodstva na instituciji je težko narediti premike v tej smeri. Mi smo ga imeli, in to celotnega vodstva, ki je z nami veliko tega naredilo, nas podpiralo, nam odpiralo vrata v strokovne službe, ki so že itak preobremenjene s svojim delom, ker tega res je bilo veliko, ampak smo z skupnimi močmi nekatere stvari vendarle naredili. Tretja stvar, na katero bi rada opozorila, pa je na kumulirano znanje in vednost, ki ga na Filozofski fakulteti imamo. Saj na fakulteti na različnih področjih, ne samo družboslovnih, kot so filozofija, sociologija, zgodovina, antropologija, ampak tudi na jezikoslovnih in na literarnih vedih že nekaj časa pravzaprav se ukvarjamo z vprašanjem enakosti spolov, tako da tukaj nismo začetnice, ampak smo gradili na nečem, kar smo že imeli pravzaprav neke nastavke narejene skozi naše raziskovalno in pedagoško delo. In ko smo se v okviru tega načrta začeli ukvarjati s temi stvarmi, smo pravzaprav že preko tega projekta mednarodnega imeli začrtane te osnovne konture, kaj naj bi ta naš načrt enakosti spolov vseboval, ker so tudi tukaj neke smernice Evropske komisije in prejšnjih projektov bile jasne, tako da nam je to na nek način olajšalo delo. Preden predstavim cel načrt, bi samo to rekla, da mi imamo dva pomembna dokumenta. Kratek načrt enakosti
spolov, ki je tak, bi rekla, strateški dokument, ki je bil sprejet na senatu, namenoma je bil kratek, namenoma je bil strateški, nismo tukaj pretirano stvari razširjali in poglabljali, to je nekaj takega, kot je prej rekla kolegica Leskošek, da je bilo tudi mišljeno, da se bo na univerzi nek tak dokument naredil, pa se zdaj očitno bo nekoliko drugačen. Mi smo namenoma naredili kratek in smo potem dodali temu tudi akcijski načrt za izvedbo. V tem akcijskem načrtu za izvedbo, ki pa ga je sprejel dekanov kolegij, pa smo razdelali področja in smo, tako kot je rekla kolegica iz Univerze v Mariboru, določili roke, določili uradne osebe, določili, kako se bo to preverjalo, izvajanje tega načrta. Imeli smo srečo tudi to, da smo pravzaprav se nekako naše delo združili z Komisijo za kakovost na fakulteti in v okviru te Komisije za kakovost imenovali delovne skupine, ki so se s posameznim področjem, ki se in se bodo s posameznimi področji ukvarjale. Ta posebna področja, ki smo jih pa mi določili, prvo je to sistematično zbiranje in spremljanje podatkov, to se nam zdi zelo pomembno področje, ker brez tega bomo težko spremljali napredek ali pa tudi nazadovanje. Drugo področje, ki smo si ga začrtali, je ustvarjanje enakih možnosti spolov pri zaposlovanju, napredovanju, kariernih možnosti, tudi pri usklajevanju profesionalnega in zasebnega življenja. Tukaj smo recimo že v okviru projekta za naše mlajše kolegice ali pa kolegice na začetku svoje kariere organizirali mentorstva in tudi mednarodna mentorstva, zbiramo podatke v zvezi z težavami, na katere naletimo v tej, kot je rekla prej Vesna, grajenju kariere, napredovanju v nazive. Naredili smo anketo, kjer smo poskušali ugotoviti, na katere probleme, specifične probleme tukaj naletijo moški in ženske na začetku svoje kariere, to se pravi v napredovanju različne habilitacijske nazive. Imamo nekaj težav pridobiti podatke v zvezi z plačami, čeprav se mi zdi, da to ni največji problem, da so tu v drugih državah večje težave. Tretje področje, ki smo ga naslovili v načrtu, je vpeljevanje perspektive spola v študijski proces, učne načrte in tudi v raziskovanje. Tukaj nameravamo narediti neke smernice za vključevanje dimenzije in perspektive spola. Naredili smo že nekaj pripravljalnih pregledov stanja po posameznih področjih. Dobili smo tudi odzive študentske populacije, ki so izjemno zanimivi in tudi študenti in študentke pravzaprav same zelo veliko na tem področju delajo in na mnogih področjih pravzaprav so motor razvoja, kar zadeva tudi vključevanje perspektive spola v študijski proces. Že pred začetkom tega projekta in pred sprejemom načrta enakosti spolov smo, kot veste, začeli trnovo pot vključevanja spolno občutljivega jezika tudi v naše interne dokumente in na področje, na katere smo najbolj ponosni, pravzaprav to je peto področje, je vprašanje spolnih stereotipov, spolne diskriminacije in spolnega nadlegovanja. Tu smo pravzaprav na Filozofski fakulteti orali ledino tudi z našimi smernicami na tem področju in tudi prispevali kar precejšen del dela, ki je bilo opravljeno na ravni univerze. Tako da to so torej začrtana področja. Zato, ker smo bili prvi na univerzi in smo tukaj orali ledino, seveda smo za marsikaj potrebovali nekoliko več časa, kot ga zdaj lahko drugi, ki grejo po nekterih poteh, ki so majčkeno bolj že jasne. Kot rečeno, smo imeli največ težav pri zbiranju podatkov, ampak na nekatere stvari smo pa, se mi zdi, že dobro začeli, recimo prav ti dneve enakosti spolov. Tu, ko se je govorilo o organizacijski kulturi, se mi zdi, da smo naredili kar veliko na tem, da se o enakosti spolov zdaj veliko več govori na fakulteti, da se ve tudi, kaj na posameznih oddelkih delajo, kakšne raziskave se vodijo, tudi kaj študenti in študentke na tem področju delajo.
Skratka, tukaj se mi zdi, da smo kar veliko naredili. Naredili smo veliko tudi s senzibiliziranjem, da obstaja neke vrste spolna pristranskost, ki se je zelo težko priznati tudi pri recimo zaposlovanju, napredovanju. Vsi smo prepričani, da je pravzaprav edino, kar nas vodi tukaj, je to meritokratsko načelo, ampak če bolj podrobno pogledamo, vidimo, da temu ni tako. Potem bi mogoče izpostavila še to, kar smo naredili na področju vpeljevanja ne samo torej sprejetje smernic na področju ukvarjanja s spolnim nadlegovanjem, ampak tudi izobraževanja, kar se nam zdi zelo pomembno. Začeli smo z izobraževalnimi delavnicami za zaposlene, nadaljevali z izobraževalnimi delavnicami za študente in študentke in to bomo seveda spremljali oziroma izvajali vsako leto tudi naprej. In morda še nekaj, kar se mi zdi zelo pomembno, ker sem rekla, da smo se povezali s Komisijo za kakovost, z njimi resno in konstantno delamo in nas tudi podpirajo in te delovne skupine bodo delale tudi naprej, ne samo do konca tega projekta. Tako da mogoče tole za začetek. Ja, se morda, če ravno tu nadaljujete, ta zaveza tega let je prebit, se pravi, zdaj tudi pravite, da bo vnaprej lažje, ampak kako pravzaprav skrbeti, ohranjati to kondicijo, voljo za vzdržnost dokumentov, za spremljanje tega, kaj se dogaja, da stvari ne ostanejo na papirju? Ja, hvala za vprašanje. To bo kar težko. Naš projekt se, kot rečeno, končuje s koncem letošnjega koledarskega leta. Jaz upam, da zato načrt enakosti spolov ne bo ostal mrtva črka na papirju. Nekaj stvari smo nastavili zato, da bo to se tudi v prihodnosti, torej po koncu tega projekta nadaljevalo. Eno so to delovne skupine, ker to niso delovne skupine našega projekta, ampak so delovne skupine Filozofske fakultete, torej delovne skupine Komisije za kakovost. Ta mora nadaljevati delo. Konec koncev smo uvedli tudi posebno poglavje v letnem poročilu Filozofske fakultete in to bomo predlagali, upam, da bo sprejeto, tudi da bo to del letnega poročila Univerze v Ljubljani, da se posebno poglavje posveti temu, dokot smo prišli pri uresničevanju enakosti spolov. Tretja stvar, na katero računam, da se bo nadaljevala, kot je dekanja že uvodoma rekla, da bodo dnevi enakosti spolov kot neke dejavnosti ozaveščanja, informiranja, pogovarjanja, tudi ustvarjanja neke drugačne institucionalne kulture ostal, se bo širil in prijel. Ampak, če sem zelo odkrita, se bojim, da brez tega, da nekdo na fakulteti v vodstvu posebej ne odgovarja in je zadolžen za enakost spolov, tudi tako, da se mu to vpiše v redno njegovo ali njeno delovno obveznost, se za to namenijo posebna sredstva, mislim, da bo šlo težje ali pa vsaj bolj počasi. Takole. Morda bi ravno, ker profesor dr. Gregor Majdič sporoča, da se bo moral posloviti na nujen sestanek, bi morda kaj dodali takole ob koncu, preden greste? Nadslišano. Ne, morda bi samo to potrdil, kar je rekla kolegica Antič Gaber, da potrebujemo osebe, ki se bodo s tem aktivno ukvarjale, spremljale. Tega se zavedamo, da drugače brez tega ne bo šlo, da se bo to spremenilo. In kot tudi kolegica Leskošek povedala, ves čas treba spremljati dogajanje, analizirati, kaj se dogaja in potem ustrezno ukrepati. Dobro, hvala lepa, hvala tudi za vaš čas. Profesor dr. Roman Kuhar, spomnim se tudi v času, ko ste bili vi dekan, je bila ta tema izpostavljena. Posvečali ste ji posebno pozornost, nazadnje ste tudi uvedli spolno občutljivo rabo jezika, kar je naletelo na takrat velik odmev. Kako vi gledate danes na to? Z olajšanjem, da je vse to delo, ki je bilo zdaj omenjeno, pravzaprav opravljeno, čeprav se strinjam pravzaprav z vsem tem, kar je bilo rečeno, da je
ključno pri tem izobraževanje in predvsem verjetno je ključna težava ali pa pravzaprav prava naloga nastopi šele potem, ko je tak dokument sprejet. Sprejetje tega dokumenta, čeprav lahko zahteva kar nekaj naporov in nekaj časa in nekaj usklajevanja in tudi pojasnjevanja, se mi zdi, da je mogoče to na nek način še najlažji korak. Tisto, kar je najtežje, je, kaj se bo z vsemi temi dokumenti zdaj dogajalo, na kakšen način, tako kot ste tudi sami vprašali, bomo ohranjali to kondicijo dela na tem področju, spremljanja teh podatkov, zato ker, tako kot je Milica omenila že uvodoma, ko smo se mi tega lotili leta 2019 in kasneje, je to preprosto bila samo še ena dodatna naloga na mizi vseh tistih, ki imajo že tako ali tako polne urnike in kup nalog, s katerimi se morajo ukvarjati. Marsikakšno stvar verjetno lahko reši neka sistemska ureditev zadeve, zbiranje podatkov preko tega novega poslovno-informacijskega sistema, ki ga univerza vpeljuje APIS, bi zagotovo lahko olajšalo, če bi ta APIS omogočil in verjetno tudi bo v prihodnje zbiranje nekih osnovnih podatkov, na katerih smo mi zdaj porabili precej časa ali pa iskali te podatke, pa mogoče še niso čisto natančni zaradi tega, ker so zbrani na različne načine, v različnih evidencah. Tukaj smo pravzaprav ugotavljali, koliko premalo je pravzaprav komunikacije med različnimi strokovnimi službami. Spomnim se, ne vem, tisto, kar je mene najbolj presenetilo, imeli smo podatke, koliko ljudi je seveda zaposlenih na Filozofski fakulteti, ampak delitev je bila na to, koliko je strokovnih služb oziroma strokovnih delavcev in delavk in koliko je profesorjev, ne pa kakšen spol imajo te osebe. To je bilo treba dodatno raziskati in poiskati. Mogoče samo še to dodam, da je seveda pri sprejemanju tega načrta enakosti spolov, tukaj smo seveda orali ledino, ker smo bile ne samo prva fakulteta Univerze v Ljubljani, ampak prva fakulteta v državi, ki je sprejemala tak dokument in je bilo potrebno precej pojasnjevanja, zakaj to potrebujemo, kaj se pravzaprav gremo, čemu je vse to namenjeno. Predvsej je bilo pozicij, da tukaj pravzaprav nimamo težav, morali smo pojasnjevati sam koncept enakosti spolov, da to ni istost spolov, potrebno je bilo pojasnjevati, da enakost ne pomeni enakopravnost. Tisti, ki se s tem vprašanjem raziskovalno, znanstveno ukvarjamo, imamo mogoče včasih občutek, da so to take osnovne stvari, da niso potrebna dodatna pojasnila, pa vendarle je bilo to potrebno na en način. Po drugi strani pa moram reči, da je meni kot dekanu, ki sem imel takrat nalogo, da to na fakulteti sprejmemo, vendarle bila v veliko pomoč ta informacija iz Evropske komisije, da je tovrsten dokument zdaj predpogoj oziroma bo predpogoj za prijavljanje za raziskovalne projekte. Torej, ta top-down pristop pri sprejemanju tega dokumenta je zagotovo pomagal. Je pa tukaj verjetno neka zanka ujeta v ta top-down pristop in to je, da je dokument sprejet, potem pa se z njim nič ne zgodi. Če ne bomo organsko na nek način na vseh teh naših institucijah razumeli, da je to pomembno vprašanje, da se je s tem potrebno ukvarjati, da tista kljukica za Evropsko komisijo, dokument imate, zdaj pa je delo opravljeno. Če tega ne bomo dojeli in videl sem precej takih situacij z nekimi drugimi dokumenti ali pa z nekimi drugimi akcijskimi načrti in tako naprej, tukaj se mi zdi, da je največja nevarnost, če ne bomo na to pozorni. Na to bomo pozorni pa seveda, dokler bomo imeli na univerzah, na fakultetah ljudi, ki bodo to temo prepoznavali kot pomembno in dokler bodo seveda sami vlagali precej neke energije v to. Vse to, kar smo na Filozofski fakulteti sprejeli, smo sprejeli na etični pogon, pravzaprav to je bilo vse dodatno delo, ki ga je bilo potrebno upraviti. Nekaj časa lahko tečemo na ta etični pogon, ne pa na dolgi rok. In prakse v tujini kažejo, da univerze vzpostavljajo posebne pisarne, ki skrbijo, ki nadzorujejo, ki se ukvarjajo s tem vprašanjem in mislim, da slej ko prej bomo neko tako
sistemsko rešitev, finančno podprto, potrebovali tudi na naših fakultetah oziroma univerzah. Ampak denarja nikoli ni dovolj, kot smo slišali tudi rektorja, ne. Želela bi morda še povabiti ostale k kakšni širši razpravi, če se morda komu kaj utrnilo. Zdi se mi tudi prav, da univerza komunicira navzven o teh dokumentih in ravno pri razjasnjevanju nekaterih pojmov, ki so tudi v širši slovenski družbi še precej neznani, ne, ravno ta enakost, ki si jo omenjal, Roman, in istost, da to ne pomeni, ne, istosti. Doktorica Vesna Leskošek, izvolite. Ja, hvala. Jaz bi mogoče dopolnila samo to, kar sem prej povedala. Namreč mi bomo imeli na Univerzi v Ljubljani 2 dokumenta. Najprej bomo imeli ta splošen dokument o načrtu enakosti spolov, ki naj bi bil oddan v javno razpravo konec marca, na začetku aprila. In potem, ko bo ta dokument sprejet, bo v dokumentu tudi zavezujoče napraviti akcijski načrt enakosti, kjer je potrebno potem določiti zares, kdo so akterji, kdo je razdeliti odgovornost, recimo, zavezati članice in rektorat in tako naprej, kar presega našo skupino, zato ker je za to zares potrebno imeti kompetence nekoga zavezati, ne? Te kompetence ima na primer rektor in nekatere osebe na rektoratu, tudi dekani, dekanice posameznih fakultet, ne pa naša skupina, in treba je zares zelo dobro razumeti, kako funkcionira rektorat in kako funkcionirajo članice, ki so med sabo različne, da veš, katera služba kaj pokriva in tako naprej. Tako da zares morajo pri akcijskem načrtu potem sodelovati ljudje, ki vse to poznajo. Tako da naša skupina bo upravila veliko delo, ne, zastavlja cilje, ukrepe, indikatorje in tako naprej. Konkretne naloge je treba potem razdeliti in upamo, da bo to šlo po lestvici navzdol, ne. Ja. Pa da se bodo tudi našla, ne, finančna sredstva in Ja, zagotovila, no, glejte, ne. tudi naša skupina dela na etični pogon, tako kot pravi Roman, ne. Tle not je ogromno enega dela vloženega brez plačila, tudi v obremenitve se nam to delo ne šteje, upravljamo ga dodatno, ampak seveda, jasno, zakaj? Zato, ker smo vsi zavezani temu, ker mislimo, da je to treba urediti na Univerzi v Ljubljani, tako da je ta etični pogon zares močen. Včasih se človek vpraša, je to prav ali narobe, ne. Doktorica Smiljana Gartner, morda vaš vidik tudi na to? Ja, seveda, torej strinjam se s povedanim. Morda bi zdaj tukaj lahko še dodala ali pa navedla primera, katerem smo zdaj bili priča ob spremljanju in pa oblikovanju akcijskega načrta. Prva takšna stvar je bila za sprejemanje predlaganih ukrepov, na primer kot ukrep, da želimo imeti v mandatu 23-27 spolno uravnotežen senat Univerze v Mariboru. To pomeni, da mora vsaka članica imenovati 2 senatorja, ki morata biti spolno uravnotežena, kar je tehnični vidik. Druga zadeva pa je, na kar sem prej že opozarjala in kar je bilo že od sogovornic in sogovornikov opozorjeno, da to stalno spremljanje, da to stalno opozarjanje, ki je mukotrpno delo, da je to tisto, kar bo omogočilo, da bodo nekatere stvari zaživele in da jih bodo ljudje ponotranjili. Če lahko dam primer, čakajte malo zdaj, poskušam deliti, da boste videli ta primer, ki se je pripetil v zadnjih nekaj mesecih. Razmišljam, kaj zdaj, ali vidite diapozitiv? Da. Dobro. To zdaj niso, opravičujem, ker je bilo več pripravljenega. Torej zdaj, če pogledamo, to so bili podatki, ki smo jih zbrali, bi opozorila zdaj, ker se veže na primer na tole spolno zastopanost pri imenovanjih zaslužnih profesorjev Univerze v Mariboru po desetletjih. Torej je napredek, vendarle, ne, manj kot 10% je žensk.
pri čemer, ko imamo prejemnike častnega doktorata do 2020, vidite, da je 95% moških in 5% žensk. Zakaj omenjam? Da ne vidimo pravi slajd, če mogoče enega više ali pa enega nižje. Katerega pa vidite? Cilje vidite. Miselni vzorec oziroma rožico, no. To pa je zaplet, ker meni kaže vse to. Potem pa, če pomaga, da grem jaz, a mi lahko pomagate, kaj vidite? Akcijski načrt enakosti spolov Univerze v Mariboru in potem ven cilje pravzaprav naštete. Jaha, samo tale. Samo to. Dobro, potem ne bom delila, ker se bomo bolj zapletli, pa bi morda povedala, kaj je torej dogodek. Prišel je dokument v javno razpravo o osvežitvi pravilnika za podeljevanje nagrad in priznanj in v tem pravilniku je bilo eksplicitno navedeno, torej predlogi za podelitev častnih naslovov, častni doktor, zaslužni profesor, dobrotnik Univerze v Mariboru. Dokument, ki ga zlahka spregledaš, v smislu, zakaj bi se ukvarjal z enakostjo spolov, pa vendar, nekateri smo ga odprli, videli, poslali pripombo, da akcijski načrt, ki je bil sprejet pred nekaj meseci, spodbuja vključujočo rabo jezika in odgovor je bil, da bodo seveda to upoštevali in so upoštevali. Pravilnik ima sedaj člen, v katerem piše, da je vse, kar je zapisano v moški obliki, vendar da gre za vključevanje ostalih. To je bil klasičen primer, kako lepo ti opraviš tehnično nalogo, pri čemer pa kljub vsemu, žal mi je, da tega zdaj ne morete videti, na spletni strani, kjer je zapisano, katere nagrade in priznanja Univerza v Mariboru podeljuje, je vse kot častni doktor, zaslužni profesor in tako naprej. Ne samo to, zdaj je prišel poziv za podajo predlogov za podelitev častnih naslovov, kjer je bilo zapisano, da se posredujejo lahko predlogi za naslednje naslove, priznanje in nagrade in ponovno našteto vse kot častni doktor, zaslužni profesor. To je to, ne glede na to, da imaš akcijski načrt, ne glede na to, da opozarjaš, je potrebno biti res zelo, zelo vztrajen, da se dejansko zaživi in premakne, ker drugače so to kljukice. In se zdi tistim, ki se morda s tem ukvarjamo, zelo pokroviteljsko reči, smo upoštevali vašo pripombo, a hkrati ostaja vse ostalo popolnoma enako. To je ta tretji nivo, ko pravim, ko bi morali ponotranjiti in to je najtežja naloga. Smo pa korak naprej. Mislim, da ta akcijski načrt, ta prisila zunanja motivacija v bistvu dobra za nekatere institucije. Pa se ne vem, a sem zasledila ta podatek za Univerzo v Mariboru ali v Ljubljani od 72 častnih doktoratov, da so le 4 ženske? Da. No. Mislim, po eni strani se tukaj dotikamo spet vprašanja kvot, tisto vprašanje, ki velikokrat razdeli javnost, ampak lahko mu pa priznamo, da deluje, da povzroča neke realne učinke, ne glede na to, ali se s tem strinjamo ali ne. Doktorica Milica Antič-Gaber, to je zelo vaše področje, morda kakšno mnenje ob tem? Ja, jaz seveda se s problematiko kvot ukvarjam že nekaj desetletij, najprej v politiki in politiki vidimo, da so kvote prinesle rezultate na krajši rok. In to se je videlo ne samo pri nas, ampak v mnogih državah. Seveda morajo biti pospremljeni še s kakšnimi drugimi ukrepi in premiki. V politiki je nekoliko drugačno stanje, pa vendarle samo kvote pač ne prinesejo premikov tudi v vsebini. In tukaj smo prav tudi v akademskem polju vidimo, kako zelo pomembno je to, kar je prej kolegica Gartner rekla, kako pomembno je, da razumejo, kaj stoji za tem, kako pomembno je, da razumejo, da ne gre zgolj za en člen, ki je sicer hvale vreden, da so ga dali noter, ampak pravzaprav ni nič spremenil, ker je vse ostalo enako.
ampak kako pomembno je, da spreminjamo miselnost ljudi, a ne? Kako pomembno je, da razumejo, zakaj je zadaj, a ne? In to, kar ste rekli prej, Smiljana, da imate predlog, da morajo senatorji, torej za senat predlagati 2 kandidata 2 spolov, to se mi zdi izjemno dober korak naprej, a ne? In potem, to je sicer samo začetni korak, to se je izkazalo tudi v politiki, ampak je zelo pomemben začetni korak, brez tega bomo težko kakšne spremembe dosegli. Jaz sem bila sicer zelo presenečena, ker sem že v enem osnovnem dokumentu pod prejšnjim vodstvom univerze zasledila, da so bile kvote zapisane, ampak samo zapisane, mislim, da nikjer niso bile uveljavljene. Tako da je pa seveda možno tudi na drugačen način doseči enako zastopanost, kar so dosegli v skandinavskih državah, ker so to ponotranjili, a ne? In jim pravzaprav ni potrebno zaukazati, ampak že same stranke ali pa sami akterji na različnih nivojih vedo, da ne morajo sestaviti enospolne ekipe ali pa ekipe, v kateri je samo ena ženska, zato da bodo zadostili, da se ne bo moglo reči, da ni žensk zraven, a ne? Ostajamo se v binarni shemi, ampak vendarle, ne? Tako da ponekod je to mogoče doseči preko nekih, bi rekla, prizadevanj, ki ni potrebno so zaukazane, povsod pa ne, in bo žal ponekod potrebno sprejeti neke take ukrepe. Ja, izzivov še dovolj, ne? Vsekakor. Pomembni pa so tudi prvi koraki. Zdaj še tista tišina, ko rečem, če bi morda še kdo kaj dodal, morda tudi od sodelujočih ali poslušalcev, poslušalk. Roman Kuhar. Samo dodam stavek temu, kar je bilo prej omenjeno, kar je kolegica Gartner omenjala glede ponotranjenja, ne bi se mogel bolj strinjati s to dimenzijo, ta ne nastane čez noč, ampak mogoče izkušnja z filozofske fakultete, ko smo postajali bolj pozorni na te stvari, v dopisih striktno uporabljali študentke, študenti, profesori, profesorice in tako naprej. Pa seveda nam marsikdaj je kakšna stvar še vedno ušla, ampak na neki točki sem dobil občutek, da je to nekaj, na kar so postali pozorni tudi drugi. Na začetku je bilo tako, moramo, ker dekan teži, ves čas nam to popravlja, ne, in opozarja na to. Potem se je pa zgodilo obratno, da so meni začeli popravljati, ko sem jaz zdrsnil, ne, in smo bili samo profesori, pa so profesorice nekam ušle. No, skratka, mislim, to je neka banalnost, ne, ampak vendarle se mi je zazdelo, da na nekih točkah smo postali kot skupnost, kot akademska skupnost, tudi zaradi sprejema tega načrta, predvsem pa seveda zaradi vseh teh razprav, tudi glede jezika, tam smo križal pot potili, tako rekočne, ampak vendarle na nek način je bil izplen pozitiven v smislu večje senzibilnosti za to vprašanje in upam si trditi, malo večje ponotranjenosti tega vprašanja. Ja, in glede na to, da prihajam iz medijev, se mi zdi, da je prav tudi, da to odzvanja v širši prostor, tudi skozi institucijo, tako pomembno, kot je univerza. Vidim še kakšno roko? Sicer smo kar točno tam, kjer moramo biti. Je to. Res sem vesela za tole razpravo. Ne bom rekla srečno pot vsem dokumentom, ampak predvsem veliko izvajanja in uresničevanja. Ob koncu morda še tisto vabilo, vsaj na naslednji dogodek v okviru Dnevov enakosti v petek ob 10. predstavitev knjige Jane S. Roškar V senci velikih mojstrov vprašanje žensk v kitajski filozofiji na primeru 2 sodobnih tajvanskih filozofij. Ob 10. uri, da ne bomo samo evropocentrični, to se zdi zelo zanimivo vprašanje. Skratka, hvala za to razpravo vsem in seveda, kot je treba reči na koncu, se nadaljuje.